V naravi človeka je, da ima rad svoj dom, domače, in ga težko zapusti. A mnogi so to zaradi različnih vzrokov, kot so vojne, konflikti, podnebne spremembe, skrajna revščina, prisiljeni storiti. S tem projektom, s to okroglo mizo bi radi ozavestili ljudi, pa tudi spodbudili v bistvu več solidarnosti pa sprejemanju teh ljudi. V bistvu hočemo pogledati na vsakega človeka, na slovenski Karitas, kot na človeka. Vsak človek, to niso številke, to so ljudje, vsak ima popolnoma svojo zgodbo. Da ne smemo vnaprej videti nekoga, ki škoduje sovražnika, ampak vsakem človeku najprej videti osebo. Človeka, ki išče zavetje, pomoč zaradi stiske, ki se mu je zgodila v domači deželi. Da migrant ni nekaj, en tabu, o katerem govorimo, ali predmet, ali samo nasilnež, kot ga mediji dostikrat predstavljajo, ampak je človek, ki se je znašel v stiski. Stisko pa na različne načine doživljajo, tako v Albaniji kot drugi po svetu. Kaj je torej dom? Vael Hanuna izhaja iz mešane družine slovensko-palestinskih korenin. Živel je v Siriji, zadnja 30 letja pa je njegov dom Slovenija. Starša sta vzgajala v nas dejansko tisto, kar veliko pri ljudeh primanjkuje. To, tam, kjer si, je dejansko tvoj dom. Tam, kjer si ti sprijet, tam, kjer ti imajo radi, tam, kjer imaš tudi ljudi radi, tam, kjer dejansko lahko se razvijaš. Trenutno je njegov dom res Slovenija, a nikoli se ne ve, kdaj te bodo razmere prisilile, da greš drugam, pravi. V času migrantskega vala 2015-2016 je bil tolmač na meji, kar je bila zanj dragocena izkušnja. Se mi je dejansko vrtel film nazaj, življenje v Siriji, in dejansko sem jih razumel, zakaj so bežali. Zaradi vojne, ki dejansko ne prezenese nobenega tam. Okrogla miza se je odvijala v sklopu triletnega mednarodnega projekta ozaveščanja Mind, migracije, povezanost, razvoj.